Hej, kako? Prid mal sem. A ja, no, čak, pridem jaz kje. Strah te je, to ker sem zelo hudoben volk. Negativec v vsaki zgodbi. To je ekipa. Ptična tarantela. Gospod Plavut. Gospod Piranja. Gospod Kača. Vam je jasno? Jasno. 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 Mi smo barabe. Čas je za zločin. Plavut, zamoti jih. Lahko improviziram? Prav, ampak bodi diskreten. Otroke na poti! Je kak zdravnik ali pa par varnostnikov, ki bi takoj prihiteli in mi pomagali? Nikoli nismo dobili priložnosti biti več kot kriminalci. A take karte smo dobili in z njimi moramo igrati. Bom pomagal. A ste v redu, gospa? Hvala, ljubček. Res si zelo prijazen. Čakajte, sama. Vse v redu, hermano? Vse je cool, ja, ja. Si kdaj sprašuješ, kako bi bilo, če se nas ne bi bal? Ti kar sanjaj. Ekipa, postali bomo dobri. A si dubo po betici? Zlobci imajo težave s podobo. Preobrazba je nujna. So criminal. No, pa je šel na sloves. Nočem biti več izobčenc. Mogoče nočem biti več. Kaj? Baraba? Moral boš izbrati med prijatelji ali dobrim življenjem. Moji edini prijatelji so. Priložnost imaš začeti znova. Kaj lahko izgubiš? Kaj pa vem, dostojanstvo. Ja, no, ta vlak je že odpeljal. To je laboratorij z nemočnimi morskimi prašički. Rešil jih bom. Za nič se še nisi ponudil. Deno, Kača, odpri. Mirno, ta vrata so zapletena. Kača, se hitaš. Rešit bi jih moral, ne pa požret. No, nedvomno so šli na lepše. Barabe. Kmalu v kinu.